Sedem kasačev v petem dejanju. Avtoštart za 3 do 14-letne slovenske kasače na distanci 1800 metrov. Dirka za pokal občine IK. V prvi vrsti Mata Kari Peška, Misteri Florian Marquis Peški, na drugi vrsti Imbros, Handwright in Jon. Štardan! Poglejmo, kdo se ne bo le znašel. Misteri, pa po zunani strani Marquis Peški. Marquis Peški se pomika proti notranjemu robu, vendar le tam. A Misteri se ne da. A Misteri se prebija na čelno pozicijo. Nekaj težav tam za Mata Kari Peško. Mata Kari Peško, ki je že uskočila v galop, to je dobro izkoriščila tam startno številko 6, izkoristil 8-letni žebec Handwright. Handwright se je prebil na drugo mesto, na tretjem mestu Mata Kari Peška, na četrtem mestu Marquis Peški. To je trenutna razvrstitev na petem do šestem, tam Imbros in Jongel. Bil je to hiter štart, videli smo, kako so z naglico dosegli prvi zavoj. Najboljši izhodiščni položaj za 8-letno kobilo Misteri v lastništvu Pirca Lenke, KD Krim. V sulkiju izkušeni Mirko Gregorc, tandem, ki je zadnje, na zadnje slavil 17. oktobra prav ob izteku lanske sezone v Ljutomeru. Bo to prva letošnja zmaga. Trenutno na drugem mestu tam Handwright, ki pa zgublja drugo pozicijo, kajti na drugo mesto se po zunani strani prebija kot strela z jasnega Marquis Peški in Pucel Damjan. 1.23 najhitreje danes. Marquis Peški, kateremu odgovarjajo takšni manjši hipodromi, se sedaj lovi priključek tam s prvima dvima. Ali bo uspel preboj celo na samo čelno pozicijo? Seveda je tam, a Misteri pospešila. Trenutno na drugem mestu Marquis Peški, krok pred ciljem. Na tretjem do četrtem Handwright in Jongel. Jongel, ki ima za sabo 91 štartov, tega je zabeležil 13 zmag. Največ od vseh kasačev v tej kategoriji. Videli bomo, kaj se bo iztimilo vsega tega. Znova obupni zunani napadi po zunani strani Marquis Peškega. Marquis Peški, kot za šalo tam, prehiteva Misteri Valder, a Misteri se ne da. A Misteri se ne da in se vere drži notranjo pozicijo. Videli bomo, kaj se bo istimilo vsega tega, ali zmaga ostaje doma, ali se Marquis Peški podkaja v Šentilej. Zadnji se vaja sedaj ciljna ravnina. Videli bomo, kakšen bo razplez glavo ob glavi tam Marquis Peški, kot da ima pet nog po zunani strani. A Misteri pa se ne da. In a Misteri, ali bo v tem odločil fotofiniš, kdo zmaguje, kot zgleda, da poravnana. V vsakem primeru pa je tretje mesto zasedel Handwright.